Kanalova. Eno vprašanje, komisija je navajala še primer noseče službenke, Seveda ga lahko. To je primer resnično, ki ga komisija v ospredje postavlja. To je primer, ki je v bistvu našo intervencijo nekako prinesel, torej povedati moram to, zakon o delovnih razmerjih seveda določa cel paket določb varstva materinstva. Med njimi je tudi ta, da delodajalec zoper nosečo delavko oziroma delavko, ki ima majhnega otroka, torej v času tega materinstva ne sme ukrepati v disciplinskem postopku, razen v primeru, če soglasje k temu da inšpektor za delo. To je rutina, včasih se zgodi, da to predlagajo, mi ocenimo situacijo, spet moram poudariti, da teh postopkov ne vodim jaz nikoli in se v njih ne mešam. Zraven mene, na moji desni, je kolegica, ki je ta konkreten postopek vodila in vam bo lahko tudi podrobnosti povedala, če boste želeli. V tem postopku je šlo za to, da je zoper delavko bil uveden disciplinski postopek zato, ker je med porodniško in bolniško smučala na jahorini. In detektivi so to tudi vse bogato dokumentirali. Na to dejstvo jo je delodajalec z odpovedjo seveda odpustil. Na to so prišle pritožbe in seveda res je, da je delovno sodišče ugotovilo, da je bila odpoved nezakonita. Vendar, tukaj se informacija komisije konča. Bistvo informacije seveda pa je, zakaj je delovno sodišče to odločilo. Odločilo je zaradi postopkovnih napak in ne zaradi tega, ker bi kakorkoli dvomilo v tisto, kar smo mi naredili. In to seveda nima nobene veze s tistim, o čemer komisija piše, še najmanj pa z mano, zaradi tega, ker v tem postopku, kot sem že rekel, nisem ne sodeloval, ne komorkoli, kakršnekoli informacije dajal in seveda vse to se da dokumentirati. Kakšna pa je bila postopkovna napaka? Postopkovna napaka je bila zelo banalna. Prehiter so ji odpoved dali pred pravnomočnostjo, kar seveda pomeni tako hudo kršitev, zaradi katere je sodišče moralo tako odločiti, kot je odločilo. Mene pa zanima, kakšna je bila vsebina vaših predavanj, verjetno ne gre... Ja, zanimivo vprašanje, lepo. Zdaj, verjetno bi bilo zelo primerno, da bi o tem povprašali tiste, ki so to poslušali. Vsebina mojih predavanj je vedno seveda delovno pravo v najširšem smislu. Delovno pravo, varnost in zdravje pri delu, tudi, bom rekel, veliko kombinacij tega dvojnega. Nikogar nisem prosil, da mu smem predavati. Vedno so me prosili in včasih sem to tudi s težavo ustregel. Še vedno te prošnje prihajajo. Jaz seveda nimam nič proti, če bo vlada sprejela sklep oziroma če bo sprejet zakon, po katerem tudi tega ne smem početi. Se bom držal, če bo tak sklep. Vendar po tej dikciji, kot sem vam jo prebral, mi to ni prepovedano. Lahko mogoče še pojasnite, kakšne so vrednosti teh pogodb, koliko ste zaslužili za eno tako pogodbo? To je od pogodbe do pogodbe različno. Tudi odvisno je, komu sem predaval. Moram povedati, da v številnih primerih je bilo to tudi zastonj. Torej, cena je od 100 do 400 evrov na predavanje. Od tega se plača pa še dohodnina. Ste vi imeli dovoljenje ministra za delo, če ste predavali v času nadur? Zakaj bi ga pa rabil? Ne vem, jaz tudi ne. V službenem času to delate. A vam povem, da to ni služben čas. Prej sem vam razložil precej bogato, da če je to v dopoldanskem času, to ni služben čas, če sem jaz potem cel popoldne v službi, ko nisem dolžan biti v službi. In tega denarja za plačilo teh popoldanskih ur nikoli nisem dobil. Z vsemi ministri od leta 1993 naprej sem imel soglasje, da na ta način lahko svoj delovni čas urejam sam. Važno je, da inšpektorat dela tako, kot dela in važno je, da sem vedno na razpolago, kadarkoli me kdorkoli potrebuje. To sem zagotavljal vključno s svojim dopustom. Tudi z ministrom Svetlikom imate tak dogovor? Tudi dogovor ni bil sklenjen v smislu, kako ne rečem, si v roko seževa, obvestil sem ga v načinu in ni imel pripomb.
To ustno. Pisno. Pravite, da avtorskih pogodb ne boste razkrili, lahko pa razkrijete v bistvu rezultate nadzorov v podjetjih, kjer ste predavali. Boste to storili? Lahko vsa podjetja vzamem, sem vam povedal. Torej, to je nemogoče narediti. Za 18 let so to skoraj vsa velika in pomembna podjetja v Sloveniji. Lahko lažje povem, kjer ni. Za zadnjih 5 let. Lahko novinarji dobimo seznama, recimo. Sem povedal, ne morete. Ne morete zaradi tega, ker ne vem, če se oni s tem strinjajo. Ne govorimo o avtorskih pogodbah, ampak o nadzorih, ki ste jih upravljali v teh podjetjih. To pa lahko razkrijete brez njihovega soglasja. Vsa smo imeli v nadzoru v tem času, sigurno. Tako velika podjetja so gotovo vsaj enkrat na leto v nadzoru. Vsa. Garantirano. Mene zanima za leto 2010, ko ste zaslužili z avtorskimi pogodbami. Pa še tole pravite, da podjemnih pogodb niste imeli. Kakšna je že noter padla? Dovolite, da vam povem, da tudi podjemna pogodba ni problem. Ampak vi ste meni rekli, da nimate podjemnih pogodb. Jaz sem rekel, nimam svetovalnih pogodb. Ne, rekli ste, nimam podjemnih pogodb. V telefonskem pogovoru z mano. Sej lahko, v 99% jih ni. Samo, a lahko povem do konca, preden se smejete, ko ne razumete, zakaj gre. Podjemna pogodba je prav tako civilna pogodba, kot je avtorska pogodba. In z njo se iste stvari lahko počne. Vendar praviloma je avtorska pogodba za naročnika bolj ugodna, zato so podjemne izjema. Samo kdo, ki tega ne ve, bo takšno delo za avtorsko, ki je lahko po avtorski pogodbi, delo s podjemno, ker je dražja. Se pa zgodi včasih kakšna društva, ki premalo poznajo temo, pa prenesejo podjemno pogodbo za to delo. Meni ste eksplicitno rekli, avtorske podjemnih pogodb nisem imel. V življenju že kakšno. Ja. Če pa za konkretno obdobje... Da se ne bi jutri spet premislili, zato vas sprašujem. Jaz se nikoli nisem premislil. Od mene še niste slišali dve različne. Kakšno bi našel v 18 letih? In koliko je 2010 vrednost avtorskih pogodb in podjemnih? V lanskem letu ni bilo podjemne, če me spomin navara. Koliko je bilo pa avtorskih vrednost? Ne vem, za 20.000 evrov. 20.000. Bruto. Ja, jaz zdaj sabo nimam dohodninske napovedi. Bruto mi je to razlika, ker je visoka dohodnina. Bi rekel, ja. Ja, bruto torej. Ne vem, približno. In ob vsem tem delu, ko pravite, da delate nadure, da se praktično ven ne vidite, potem ste pa še predavali za 20.000 evrov. Na tem področju, kjer delate, kjer imate svoje znanje, kjer vam davkoplačevalci financiramo to vaše znanje, ga pa še naučujete z predavanji... Opis mojega dela predavanja ne vključuje. Predavanje je avtorsko delo. Ja, mi vam plačujemo, da to delo upravljate, pri tem pridobivate znanje. Za to delo dobim plačo in tisto delo tudi upravljam, ja. In to se vam nič ne zdi sporno? Stališča Kjer del se pa vam zdi sporno? Kjer ga dela? Ja, dajte pojasniti, kaj mislite s tem? Če vi pravite po eni strani, da imate tukaj dela, da se ven ne vidite, po drugi strani pa predavate. Mislim, to nekaj ne štima. Poslušajte, dolžnost vsakega, ki hodi v službo, je 40 ur na teden, tako piše v zakonu. 40 ur na teden. Določene obveze so tudi več in to področje še kar dobro poznam, mi lahko verjamete. In seveda lahko delam tudi 8 nadur za plačilo na teden. Več od tega sploh ne smem delati, tudi če bi hotel in sem v prekršku. In tudi vsak drug delodajalec, ki svoje zaposlene sili k delu preko 48 ur na teden, je kršitelj zakona. To ne pomeni, da moram jaz delati od jutra do večera in nihče ne dela od jutra do večera. In tisto, kar, kot ste rekel, vi mene plačate, tisto opravim v 40 urah vsak teden brez velikih težav. Brez velikih težav. In tudi mnogo več od tega. In nimam čisto nobenih etičnih težav v zvezi s tem. Lahko še na drugo temo? Seveda. Mene zanima jeseniška rotomatika in torej zakonitost nadomeščanja stavkajočih z delavci iz Spodnje Idrije. Ali ste inšpektori že bili tam in kakšen je bil vrste? Ali ste ugotovili, da... Ja, vse je v redu, vse sem razumel vprašanje, seveda.
Seveda smo bili tam. Mi smo bili o stavki obveščeni takoj, ko se je začela. Moram povedati, da stavka seveda kot pravica zaposlenih in zakonsko urejena tematika je živa stvar. To ni nekaj, kar na začetku je tako in potem tako tudi ostane. Inšpektor dela ne ugotavlja zakonitosti stavke, to ugotavlja sodišče. Tako kot sem prej povedal pri mobingu. Mobinga ne ugotavlja inšpektor kot misli komisija, ampak sodišče. To je njegova pristojnost. In tudi v primeru stavke je zadeva podobna. Pač pa inšpektor ugotavlja kršitve, ki jih lahko ena ali druga stran med potekom stavke izvaja. V tem primeru moram reči, da dobivamo prijave na vsake 2 ure dodatno. Tudi zdajle, preden sem prišel, sta prišli še 2 novi. To potem seveda pomeni, da mora inšpektor nenehno opravljati ta nadzor in usklajevati seveda stavkujočimi vprašanja, o katerih teče beseda. Res je, da smo tudi ugotovili smo, da so v avtomatiki nadomestili stavkujoče, vendar z zaposlenimi iz drugih enot iste pravne osebe. Zakon tega ne prepoveduje. Postavlja pa se določeno vprašanje v zvezi z nekaterimi delavci, ki so bili pa poslani od tako imenovanih agencij. Tukaj pa je problem v tem, da so sedeži teh agencij drugje in imamo kar nekaj dela, da ugotovimo, katera agencija na tak ali pa drugačen način dela. Tukaj se postavlja pa zaenkrat še sum, da so nekateri delavci prišli od agencije, ki za to pooblastila nima. Kar pomeni, da v prekršku je tako tisti, ki je te delavce poslal, kot tudi tisti, ki jih je sprejel. Vendar to neposredno, samo po sebi, nima vpliva na sam potek stavke. To je kršitev, bom rekel, izven, ker ti delavci vsi so bili saj za tiste, ki so do zdaj ugotovljeni, so bili v isti pravni osebi zaposleni, že preden je stavka se začela. Drugih nepravilnosti v zvezi stavko pa zaenkrat nismo ugotovili. Kako boste pa ukrepali zoper hidroautomatiko, če se to izkaže? S prekrškovnim postopkom seveda. Kaj to pomeni, konkretno? Ja, to pomeni, da bodo plačali denarno globo, če se do konca postopka seveda izkaže, da je to vse res. Torej, da so res sprejeli delavce, ki so prišli od nekoga, ki za to ni imel dovoljenja. Mogoče lahko ocenite, koliko procentov delavcev je bilo teh, ki niso bili tam dovoljeni? Koliko je bilo? Ja, to zdaj pa na pamet ne vem. Pravim, te spiski se menavajo, vsak dan nov pride, ne, in ne znam oceniti, koliko je to številčno na celoto. In na to tudi seveda nisem bil pripravljen v zvezi s to tiskovno konferenco. A ni tako, da zakon o delovnih razmerjih prepoveduje nadomeščanje delavcev, ki so stavkajoči z agencijskimi delavci? Eksplicitno. Zaposlovanje novih delavcev prepoveduje. Če pa vi iz enega obrata v drugega svoje delavce z njihovim soglasjem pošljete, to ni prepovedano in zakonom ni sankcionirano. Ne, zakon o delovnih razmerjih. Ja, seveda. Ja. Govori o agencijskih delavcih se pogovarjali. Ja, ne sme se jih najeti za nadomeščanje stavkujočih. Ti so pa delali pred stavko že v tej firmi. V tej isti firmi? Je seveda. Ja, ampak so bili na nekih delovnih mestih, ne? Je se to ni pomembno. Znotraj stavke delodajalec lahko svoje delavce v isti pravni osebi premešča, če se s tem le strinjajo. Pa so vse strinjali. So. Še kakšno vprašanje? Vi ste sedaj odgovorili, poslali ste ministru Svetniku odgovor, poslali ste odgovor protikorupcijski komisiji. Ne. Ne? Ne, zato ker tudi protikorupcijska komisija meni ni poslala ničesar. Povedal sem že, z mano ni imela nobenega stika. Tole pa potem kaj? To je odgovor ministru, priloga o dogodkih, ki so zapisani v dokumentu Komisije za preprečevanje korupcije. Ste pripravljeni odstopiti, če vas minister ne bo razrešil? Ne, na misel mi ne pride, zato ker ne vidim čisto nobenega razloga za to. Pa ste že govorili z ministrom o tem svojem odgovoru? Sta se že dobila? Sva se slišala, seveda. Kdaj pričakujete njegov odgovor? To pa ne morate mene vprašati. In kaj vam je rekel, ko ste se slišali? Da je prebral, da je to zdaj dal še drugim v proučitev, da se bo potem odločil o načinu. Boste ministru pokazali avtorske pogodbe? Če bo želel, ja. Zdaj pa še ni želel? Ne.
Tole pravite, če sem prav razumel, to, ko ste 22.3. pisali, to ni dopis protikorupcijske komisije, kako? Ne vem, kjer dokument imate v roki. Tale dokument komisije za preprečevanje korupcije. Druga stran, 1, 2, 3, 4, stav. To pravite, da niste imeli nobenega stika s komisijo? Seveda ga nisem imel. Niste pisali tole komisije, ste? To so dokumenti, ki so bili v razčiščevanju tistih primerov takrat. To ni zdaj potem. To je še v obdobju, ko je komisijo vodil Drago Kos. Potem vi zavračate vse navedbe. A se vam ni zdelo dovolj jasno? Jasno, da zavračamo vse te navedbe in vsako namigovanje o kakršnikoli korupciji. Jaz sem še eno vprašanje in sicer. Vi ste na začetku te novinarske konference zelo ostro ocenili tudi delo Komisije za preprečevanje korupcije. Kot inšpektor za delo verjetno ne morete ukrepati. Boste osebno kakorkoli ukrepali, razmišljate o tožbi? Ne vem, še nisem se še odločil. Razumeti morate, da sem seveda globoko prizadet in da ne morem verjeti, da zakon tak način obravnave kogarkoli dovoljuje. Kot sem prej povedal, potem je nekaj z njim narobe. V obratnem primeru pa s tistim, ki je tako ravnal. Tudi v disciplinskem postopku pri delodajalcu je ena od predpostavk, brez katere sploh ne more biti ničesar, to, da se omogoči zagovor. V vsakem postopku je to, v prekrškovnem postopku, v kazenskem postopku. Ni postopka na svetu, kjer te lahko kar obdolžijo in vržejo v kaznovanje. Samo v tem primeru je bilo tako. Ampak je tudi Komisija za preprečevanje korupcije po svoje brez obitiga, ne? Sej oni so zdaj ta poziv dali, minister ga ni dolžen upoštevati ali pa ga je. Ja, se vam zdi to dovolj za to, da nekoga v javnosti na tak način oblatiš? Jaz se ne opredeljujem. Jaz vam samo povem, da tudi oni ne morejo ukrepati naprej, ravno tako kot vi ne. Oni lahko ukrepajo. Oni so državni organ, oni lahko vedno kazenske ovadbe vlagajo, tako kot mi. Vse isto. Nobenih pooblastil nimamo ni mi več kot oni. In tudi določene ovadbe so že v zgodovini dali. Ne vem sicer, koliko jih je bilo, vendar naših je bilo za lansko leto 97. To so rezultati, ki štejejo. Ne namigovanja, sklepi in podobne stvari. Dejstva so tista, ki morajo šteti. Če se pogovarjamo o pravih stvarih. Bi mogoče še druge šefe drugih področij vprašala, koliko oni predavajo, kako se služijo. V lanskem letu biste povedali, če lahko še drugi povejo, koliko so predavali, koliko so služili. To ni predmet telekonference. Potem lahko greste po celi državni upravi, pa še kje drugje sprašvati, koliko predava. Lahko si vzamete seveda kjerokoli propagandno gradivo, ki po Sloveniji kroži, vsak teden jih je na kupe. In še tiste vse prašite, koliko so predavali v življenju. Teli, ki so okrog mene, zelo malo. Spravi, ne boste razkrili, koliko je to praksa na inšpektoratu, da ostali predavajo. Ostali ne bi želeli. Zelo majhna praksa je to. Kaj ne vam rečem? 3 primerki na leto, ali kaj? Ja, sej to vam pravim. Ja, pripravljala pa na novinarsko konferenco. Mislim, to je smešno, ne? Jaz ne vem, vam sem videl, da je veliko stvari smešnih. Ja, gledajte, žal, ne, tako je. Mislim, pripeljate ljudi, da odgovarjajo na novinarsko vprašanje, pa rečete, da to ni predmet. Jaz sem jih pripeljal zato, da so zraven, ne da odgovarjajo. Ja. Mi smo navajeni novinarji, da če kdo pride na novinarsko konferenco, da vprašamo, ne, in da povejo. Odgovarjam. Ja, odgovarjate tako, da to ni predmet novinarske konference. No, Peter, želite povedati, koliko ste predaval v lanskem letu? Jaz lahko povem, da je bilo teh predavanj manj kot 10. Zdaj, koliko točno jih je bilo to 6 ali jih je bilo 7, si ne upam zdaj nič reči. Vse skup sigurno ni bilo, recimo, da se vse skupaj znese gibo okoli 1000 evrov. Tako da to je ta blazna cifra. Je pa res, da tista oseba, ki je sprožila to sporno, je pa gospa 900 000 evrov. To pričakuje od nas za vse svinjarije, ko jih je naredila. Lahko pojasnite to zadnje? Ja. O kom govorite? Marsikdo ve, tisti, ki ne ve. Slovenski javnosti, če lahko pojasnite.
Glede, cel kup posebnih podatkov je tukaj. In vedno znova se znajdemo inšpektorji v taki poziciji, da ničesar ne moremo odgovoriti, ker imamo takoj tožbe v zadnji. Ves čas smo pa žrtve takih ali pa drugačnih diskreditacij. Nikoli še nisem doživel, da bi katerkoli novinar, hvala Bogu, večina med vami, ko ste danes tukaj, se še ni obrnila name. Ampak niti en od teh novinarjev ni v celoti objavil naših pojasnil. So pa sprevračali. Ja, pa se ne da. Ne, zakaj? Zaradi tega, ker je samo v določenih medijih neka gonja proti nam. A bom pa rekel proti meni osebno. A lahko še naprej slišimo zaslužke? Kaj? Ostali, ki so Če želijo, lahko povejo, jaz jim ne prepričujem. Morda 2 predavanja v lanskem letu in ne vem, če je bilo 500 evrov. Ne vem, mogoče je bilo 10, tudi tako približno. Pa tudi precej brezplačnih. Še kakšno vprašanje? Mene še ta ena navedba tukaj zanima, to drži glede te noseče uslužbenke. Da je šlo za tako zaporedje, kot tukaj piše, se pravi, najprej sredi maja zavrženje pritožbe in potem v začetku junija pogodba s podjetjem, ki je nosečnico opustila. Avtorsko pogodbo za svetovanje s področja varnosti pogodba. To drži ali ne drži? Prej sem povedal, nobene pogodbe za svetovanje v življenju nisem podpisal. Podpisali ste pa torej avtorsko pogodbo s področja varstva pri delu s tem podjetjem, ki je nosečnico opustila? Ne. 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 Sprašujem. Vse, vam odgovarjam. Zakaj ste pa potrebovali en teden, da ste se v bistvu odzvali na te očitke komisije? Se vam ne zdi primerno, da se zbereš, da razmisliš, da oceniš? Vi bi to naredili čez 1 uro? Ja, če bi vedela, kaj mi očitajo. Ne, vidim, da ste dosti neizkušeni. Ne da se v svoji lastni stvari čez 10 minut zagovor sestaviti. V vsakem postopku je zagovor predviden in čas dan za to, da lahko razmisliš in oceniš, kaj je pametno, kako to narediti, s kakšnimi argumenti postrežiti. Zelo bi bilo naivno, da bi kar skočil. Zelo. Nikoli ne bi tega naredil. Nobenih stvari ne delam tako naivno in tudi to ne. Protikorupcijska komisija je že zdaj kakšne ljudi, ki jih je obravnavala, povabila. Zakaj mislite, da se to prvo ni zgodilo? Ja, ne vem, to morate njih vprašati. Ne bi vedel. Še enkrat poudarjam, nikakršnega stika ni bilo ne med menoj in komorkoli od komisije, niti komisije kot celote. Tudi v prejšnji sestavi nisem z nikomer komuniciral. Tisto, kar ste imeli v rok, so bili dopisi, ki so jih pripravili moji sodelavci, jaz sem jih pa podpisal. Še kakšno vprašanje? Hvala potem za udeležbo.